Lepo pozdravljeni. Z novim šolskim letom se pojavijo stare skrbi. V ospredju je predvsem prometna varnost otrok, ki so v prvih dneh septembra še zmeraj pod vtisom počitniških doživetij in zato na cestah tudi nekoliko bolj nepazljivi. Do nesreče lahko hitro pride, zato je pomembno, da za najmlajše poskrbimo odrasli. Potekajo številne preventivne in ozaveščevalne akcije, tako na državni kot tudi regionalni ravni, ki opozarjajo na pomen aktivnega prihoda v šolo. To pa pomeni, da se za manj kot 2 km oddaljenosti vozilo pusti doma in se za prihod v izobraževalne ustanove izbere alternativni način, kot so peš, hoja, kolo ali skiro. V ljubljanski osnovni šoli dr. Vita Krajgerja, kjer je bil tudi kolesarski poligon, učence pa sta spodbujali policisti in maskoti pasovček ter medvedka Pika, je bil Janez Hočevar. Zapel je šolski zvonec, ki je označil začetek novega šolskega leta, a do izobraževalnih ustanov je treba varno, predvsem pa aktivno priti. Če omogočimo otrokom, da pridejo v šolo samostojno in predvsem aktivno, v bistvu to prinaša številne pozitivne posledice zanje, pa tudi nasplošno za okolje in družbo. Predvsem je pomembno zaradi tega, ker to pozitivno vpliva na njihovo zdravje, na njihov telesni, duševni razvoj, hkrati pa tudi v bistvu krepijo svoje socialne veščine, bolj lažje sledijo pri pouku, saj so se na poti naučili svežega zraka. So že imeli na poti priložnost se pogovoriti s prijatelji, tako da potem v bistvu ne klepetajo med poukom. To vpliva na splošno varnost v okolici šol, saj je tam tako manj vozil in emisij, obenem pa se poskrbi za zdravje otrok in okolje. Da je prometna varnost šolarjev pomembna, se zavedajo tudi na Javni agenciji za varnost prometa, kjer so sprožili nacionalno preventivno akcijo Varno v šolo z motom. Srce prometne varnosti smo vsi. To je nov slogan letošnjega začetka šolskega leta, ki pa ga bomo peljali skozi vse leto, ne zgolj na začetku. Kar se tiče otrok, prva in najbolj obsežna nacionalna preventivna akcija, ki jo bomo potem v oktobru nadgradili z Bodi viden, bodi previden, torej, ko se dnevi začnejo krajšati, ko je tudi vidljivost manjša, pač moramo ozaveščati in opozarjati na ostale vrste tveganja, ki se v prometu pri vseh udeležencih, seveda tudi pri otrocih, pojavljajo. In koliko najmlajših je bilo na poti v šolo udeleženih v prometnih nesrečah? V starostni skupini do 14 let je bilo v letošnjem letu do 30.6. udeleženih 228 otrok. Od tega je bilo 9 hudo telesno poškodovanih, 186 lažje telesno poškodovanih in pa žal 2 smrtni žrtvi. Ker je večino poškodb in smrti mogoče preprečiti, so takšni dogodki še toliko bolj obžalovanja vredni. Zato je treba s prometno varnostjo začeti že zgodaj in kje druge kot pa v šoli. Vsebine prometne varnosti so vključene v vse razrede in v različna učna področja, kar pomeni, da učitelji preko različne teme vključujejo tudi promet. In to, kako otrok lahko sam prispeva k temu, da bo samostojen, da bo varen. A odgovornost leži tudi pri starših, ki najmlajšim zgledom kažejo, kaj je dobro in kaj ne. Pri prometni varnosti sodeluje več deležnikov, med njimi tudi policija. Na začetku šolskega leta, kjer se otroci v bistvu 2 meseca niso srečevali toliko z varnostjo cestnega prometa, je zelo pomembno, da starši popeljejo otroke po varni šolski poti, da jih seznanijo z vsemi nepravilnostmi oziroma vsemi možnimi grožnjami, ki prežijo na njih nevarnostmi. Seveda je fino, da ga tudi opazujejo, kako on dojema te prometne predpise. Policija je že v začetku avgusta pregledala varnost infrastrukture v okolici šol, umirila promet, nadzoruje pa tudi prevoze otrok v šolo. Tudi v mestni občini Ljubljana niso stali križem rok in so nadaljevali s prometno preventivno akcijo Bodi vzoren, bodi pozoren. Ta akcija, ki smo jo danes predstavili, eden od teh ukrepov, smo jo nadgradili z 4 živalskimi ambasadorji, ki nekako približajo ustrezno vedenje v prometu najmlajšim. Ti 4 ambasadori so, najprej bomo začeli s trajnostno mobilnostjo, slon, ki predstavlja avtobus, zebra, na tem je v bistvu poudarek, ustrezno je na pravih mestih prehajati cesto, potem tiger, ki ponazarja odsevnike, svetle barve oziroma barve, ki opozorijo druge udeležence v prometu na otroke, in pa želva, ki predstavlja nošnjo oziroma
spodbuja nošnjo, čelade in druge zaščitne opreme. Pri akciji sodelujejo trije partneri, Ljubljanski svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu, policija in mestno redarstvo. Preventiva in ozaveščanje se bosta nadaljevala še vse leto tako na regionalni kot tudi na državni ravni. S 1. septembrom je konec običajnih cen goriv. Izteklo se je namreč enoletno prehodno obdobje, v katerem so slovenska gospodinstva in mali odjemalci elektrike plačevali polovični prispevek za zagotavljanje podpor proizvodnji elektrike iz obnovljivih virov energije. A vendarle je portal MMC novico obrnil v pozitivno, primerjajoč nas z Nemčijo, ki zaradi zgrešene okoljske politike prodaja najdražjo elektriko v Evropi. Resnična novica ni dejstvo, da Golobova vlada zaradi elektrojapijev viša ceno električne energije. Resnična novica je ta, da je depolitiziran javni medij zdaj v polnem pogonu kot vladni PR. Novico, da se bodo cene električne energije zvišale, so prikrili z dejstvom, da plačujemo še vedno manj od države EU. Znane po katastrofalni energetski politiki, ki jo je spremenila iz zgodbe o uspehu v evropskega pacienta. Število migrantov, obravnavanih v azilnem domu Logatec, je skoraj preseglo število prebivalcev mesta. Lani so v azilnem domu v Logatcu procesirali približno 10.000 migrantov, pri čemer v to število niso všteti begunci iz Ukrajine. Število je izredno visoko, še posebej če upoštevamo, da v Logatcu prebiva približno 10.000 ljudi. Da se številni migranti soočajo s psihičnimi težavami, je pred meseci priznala vodja nastanitvenega centra v Logatcu, Leja Pignar. Kot je povedala, k njim pridejo v navidez super stanju, slej ko prej določene zgodbe in travme iz preteklosti izbruhnejo na plano. Ko so na varnem, se sprostijo, nekateri se soočajo s težavami, denimo z odvisnostmi. Problematika pa očitno ne moti župana Logatca, ne moti pa niti političnega vrha države. Slovenski davkoplačevalec je samo letos do junija za prevoze migrantov odštel 295.000 evrov. Predsedniku inštituta 1. oktober Pavlu Ruparju so ogradili trg Republike in mu, kljub dovoljenju policije, onemogočili shod upokojencev. Med 11. in 17. septembrom namreč v Ljubljani poteka ženski teniški turnir VTA zavarovalnica Sava Ljubljana. Kot vsako leto bi moralo biti osrednje igrišče v parku Zvezda. A ker Zavod za varstvo kulturne dediščine tokrat ni dal soglasja za postavitev začasnega teniškega igrišča v parku Zvezda, so se odločili, da bo turnir kar na trgu Republike, katerega so že ogradili. Rupar sporoča, da jih ograja ne bo ustavila, shod pa bo vseeno potekal po načrtu, se pravi v sredo o 15. uri na trgu Republike. V Sloveniji se že nekaj časa zmanjšuje število aktivnih krvodajalcev, jeseni pa se povečujejo potrebe po krvi. Na stadionu Ljudski vrt danes in v torek poteka 12. krvodajalska akcija Vijolična kriza vse ljudi, ki jo prirejata Center za transfuzijsko medicino UKC Maribor in Mariborski rdeči križ v sodelovanju z nogometnim klubom Maribor. K sodelovanju so vznova pritegnili več 100 ljudi. Poglejmo. V prostorih stadiona Ljudski vrt v Mariboru poteka že 12. krvodajalska akcija Vijolična kri za vse ljudi. Gre za eno uspešnejših akcij spodbujanja krvodajalstva. Zato so organizatorji hvaležni vsakemu, ki se odzove. S tem pokažejo svojo pripadnost neki ideji, hkrati pa seveda razumejo vsi tisti, ki se odzovejo, da brez krvi sodobnega zdravstva ni, da je to eno prostovoljno dejanje, za katerega ni potrebno kaj dosti, hkrati pa seveda ogromno zbrati, se odločiti sam sebe, pripraviti do tega, da daruješ kri. Akcije, kot je Vijolična kriza vse ljudi, so po njegovih besedah ključnega pomena, da se zagotovi redno krvodajalstvo. Meni se zdi, da danes, mislim, vse barve mavrice so lepe, ampak danes še vijolična še posebej sije. In meni se zdi, da neka taka stvar, ki združili toliko dobrih ljudi, da pomagajo drugim ljudem, da je to nekaj čudovitega. Dolinšek je še pojasnil, da se jeseni povečujejo potrebe po krvi. Tako da vsi, ki danes darujejo kri, bodo pripomogli k temu, da bodo zaloge stabilne.
Po njegovih besedah se v Sloveniji že nekaj časa zmanjšuje število aktivnih krvodajalcev. Dolgoletni krvodajalci ob dosegu določene starosti ne morejo več darovati krvi. V severovzhodni Sloveniji pa je težava tudi v tem, da se veliko ljudi vozi na delo v Avstrijo ali Ljubljano in so zato manjkrat na voljo za krvodajalstvo. Na mladih smo uspešni kot družba, jih nagovarjamo, prvič darovano kri, kar lep delež populacije vsako leto se odzove, vendar pa je problem v stabilni, bi rekel, aktivni populaciji, ki ne skrbi za stabilnost, to se pravi odzivajo se morda enkrat na leto, mi bi si pa želeli, da bi se odzivali dvakrat, trikrat na leto. V Centru za transfuzijsko medicino Univerzitetnega kliničnega centra Maribor so zadovoljni z odzivom. Na ponedeljkovo jutro je bilo naročenih za sodelovanje v krvodajalski akciji že okoli 145 ljudi, za torek zaenkrat okoli 120. Ljudi naročajo tudi čez dan, zato končno število udeležencev akcije še ni znano. Še so prosti termini, lahko pridejo danes, jutri, jutri smo celo podaljšanje do 5. ure popovdan, tako da če se le da, da pridemo nasproti vsem ljudem in da si, če si le lahko, pa če so zdravi, da lahko pridejo k nam. Veliko ljudi se sicer v tej akciji prvi sreča s krvodajalstvom. Tu dobijo pozitivno izkušnjo, izgubijo strah, pa pridejo še večkrat. V sklopu akcije so tokrat gostili stokratnega krvodajalca. Žarko Črnjavič iz Maribora je svojo kri prvič daroval leta 1990. Nad Srednjo Evropo in Alpami je območje visokega zračnega tlaka. Od severovzhoda bo pretekal k nam nekoliko hladnejši in postopno bolj suh zrak. Danes in jutri bo pretežno jasno, pihal bo severovzhodni veter, na Primorskem burja. Jutri bo pretežno jasno, pihal bo severovzhodni veter, na Primorskem šibka do zmerna burja. Jutranje temperature bodo od 8 do 12, na Primorskem okoli 15, najvišje dnevne od 21 do 25, na Primorskem do 28 stopinj Celzija. V sredo in v četrtek bo pretežno jasno, severovzhodni veter bo postopno slabel, prav tako tudi burja na Primorskem. Nad Srednjo Evropo in Alpami je območje visokega zračnega tlaka, od severovzhoda pa bo k nam pritekal nekoliko hladnejši in postopno bolj suh zrak. Hvala za vašo pozornost, toliko zaenkrat z moje strani, z vami zopet v večernih novicah. Do takrat pa, nasvidenje.